Evo, pozdravljeni, moje ime je Melita Kuhar. Danes bi vam malce prebrala iz moje tretje knjigice, iskreno o intimnosti, o seksu, ki je gonilo vseh nas. Poglejmo nekaj stavkov iz članka oziroma poglavja Padec v ljubezen. Ko se zaljubljamo, padca v to zaslepljeno stanje ne moremo preprečiti. Pri tem se navezujem na angleški izraz fall in love, ki v dobesednem prevodu pomeni pasti v ljubezen. Zanimiva terminologija, ki ponazarja, kako je padec nemogoče preprečiti. Saj veste, da ko enkrat nekaj vržemo in to začne padati, tega ne moremo več ujeti oziroma padca ne moremo ustaviti. Je, kar je. Ja, zaljubljenost je ena velika zanka pogube in neskončne sreče. Zakaj pa pogube? Ker če tudi nimamo namena ali se ne želimo zaljubiti, se to pač zgodi neodvisno od naše volje. Seveda pa obstajajo posamezniki, ki se neskončno bojijo čustveno navezanost in doživljajo močan strah pred zaljubljenostjo in pred tem, da bi bili v zameno tudi sami ljubljeni. Tak strah strokovno imenuje filofobija. Menim, da zna biti kar razširjen. Sama včasih opažam, da so nekateri ljudje tako naravnani, da kadar bi lahko bili srečni, mirni in zadovoljni, sami ustvarjajo situacije ali dogodke, ki jim pokažejo, da so nič vredni ali pa da se jim vsaki dobri obeti vedno znova razdrobijo v prah. Poznate? Kakšen tak primer? Tako se spet prepričajo, da niso vredni ljubezni druge osebe. Takšnim posameznikom kar neposredno povem, da jih je strah biti srečni. In odkimavajo in pravijo, kako? Saj vendar nočem biti nesrečen. Toda, ko pobliže pogledamo njihovo življenjsko filozofijo in dogodke, ki jim usmerijo življenjsko pot, lahko hitro vidimo skupne značilnosti določenih odločitev, ki imajo iste posledice. Izolacijo, neuspeh. V resnici teh nesrečnih situacij, ki nam omogočajo, da smo še naprej nesrečni, ne kreiramo na podlagi zavestnih odločitev. To so naši notranji mehanizmi, ki na podzavestni ravni uravnavajo naše pričakovanja, in v skladi z njimi tudi delujejo. No, seveda, več o tem in podobnem preberite si v moji knjigi iz serije Na kauču v svetovalnici, iskreno o intimnosti. Lahko naročite v teh časih, ko so knjižnice in knjigarne zaprte na spletni strani Primusa, se pravi www.primus.si. Hvala.